Mišica, ti si svoj del naloge na nek način skoraj da z odliko opravil. Od treh tekem si zmagal dve, bil si neizmerno suveren. Mislim, da te bo Gianluca še kar nekaj časa sanjal ta finale, ko si ga vedno tudi v ponovljenem dvoboju potem z izbijanjem brez napake premagal. Jaz sem že med prenosi tudi dejal, da je treba proti Mišici danes tekmovati brez ene same napačne žoge, se pravi zgrešene žoge, samo tako te je moč premagati. Svoj del naloge si na nek način danes opravil, če začneva najprej s tem. Ja, svoj del naloge, ne. Zlata kokoška je ušla in taktika se je sfižila, bi jaz rekel, ne. Najprej v svojih tekmah mogoče, potem bo pa šla. Moje tekme, poligo mi je super všeč, vodni, hiter sem šel not pa ven, tako. Tako kot vedno, a ne? Na konc mehka rokca, tako kot vedno. Ful mi je ustrezal poligon, pač mogoče ekipi ni. Zdaj pa samo še čakam, da me malo ograjaš. Ne bom te nič ograjal, zdaj pa se moramo pogovarjati seveda malo bolj pomembnih tekmah, oziroma temah, ob takih tekmah, kot je bila današnja. To pa je izločitveni dvoboj. Izločitveni dvoboj, ti si statistično najšipkejši tekmovalec v vaši ekipi z 38%. To si najbrž pričakoval. Nisem pričakoval nekako, ja, v zadnjih dveh, treh tednih mi je šlo slabš, ampak iskreno nisem pričakoval. Samo veš kaj, jaz sem alfa moški. Jaz se nikoli ne bojim novih izzivov, tekmecev in to kvečem, to še pozdravljam. Zato, ker če slučajno izgubim izločitveni dvoboj, potem mi res ni mesto tukaj, ne? Potem moram iti nazaj na modno brv. Odlično, ne bom te več dolgo mučil tule pod tem žgočim karibskim soncem. Če vedno nasmeješ svojo ekipo Srnice, kot jim praviš, si zdaj spet nasmejal. Danes je sicer samo Vanja dve točkici pripomogla od vseh teh smehljajočih se Srnic, da vas to je tudi en problem, na katerega že ves čas malce opozarjaš in se danes ni spremenil. Ampak čisto kratko vprašanje še za konec, ti si vedno iskren, brez dlake na jeziku. Koga si želiš najbolj za tekmeca? Najbolj za tekmeca si želim Sisija. Kje si, kralju? Mi da sta dobra tako prijatelja tudi izven kamere, a ne? Vadva metanje. Ampak ne tisto sablaško, a ne? Vadva tako prijateljsko metanje. Se rada nasmejiva, oba sta tako malo bolj umirjena. In nekako njega bi si zaželil, da se res pomirva. Ker on je imel tudi par slabih zdaj tekem, tako kot jaz. Pa mislim, da bo tudi on za, a ne? In zdaj smo pri statistično najmočnejšem tekmovalcu ali tekmovalki. Marjanca, 72%. Kljub temu, da nekaj dni ni tekmovala, ampak odločitev bomo seveda prepustili njej in ekipi, bodi si, ali se bo odločila sama, kot je to storil samo pri Modrih, ali se bo posvetovala z ekipo in se boste odločili skupaj, pa bo potem to le javnost izporočila Marjanca. Skratka, ta odločitev je zdaj verjetno v naslednjih 24 urah zelo težka, kdo bo tekmec Mišice, on je svoje povedal, kot vedno, naravnost neposredno in brez dlake na jeziku za taktiko in strategijo ekipe, pa boste verjetno sami odločili, kaj boste storili.